Spoštovani, pred nami je še zadnja tekma 28. kroga v prvi ligi Telemach na stadionu z dežele Celje Aluminij. V pravem trenutku prišel Brkljača, žogo poslal z igrišča, tule zdaj Svetlin iz kota. Celjani so prišli do strela, mislim, da preko Kliševiča tokrat. Spet Svetlin iz kota, še enkrat so Celjani prišli do strela. In spet gre tule dolga podaja na Krapuhina. Vuklišević pred Rusom, napaka priložnost, Krapuhin gol! 1-0 vodi Aluminij, kakšen nesporazum med Vukliševićem in Rozmanom je bil tule. Tekla je še 13. minuta, Krapuhin, 26-letni Rus, prvič v začetni enajsterici in njegov prvenec v slovenskem državnem prvenstvu. Neverjetno, koliko težav imajo Celjani z Aluminijem. Kako je zdaj zakričal Menalo, to da Celjani nadaljujejo, priložnost za Svetlina, brani Jovanović. Sijajna obramba Lana Jovanovića po strelu Tamarja Svetlina. Arons, eden od celjskih nogometašev, je obležal v kazenskem prostoru Aluminija, zato zdaj Arons ustavlja igro. Tole je Zabukovnik. Ja, in šel bo pogledat Šabanagić, kaj natančno se je zgodilo. In tu mora Šubarić na nogo za Bukovniku, tega res nisem videl, šele v nadaljevanju se mi je zdelo, da sta bolj trčila Matko in za Bukovnik, ampak Šubarić je res stopil na nogo Marku za Bukovniku in po posredovanju Vara so zdaj Celjani dobili najstrožjo kazen. Šabanagić je dal znak, Matko in 1-1 na stadionu z dežele. Zelo zanesljivo z bele točke Aljoša Matko, njegov 13. gol v tej sezoni in Celjani so prišli do izenačenja. Imeli so številne priložnosti, veliko so poizkušali, v glavnem Nemanič in Kouter. Napaka Koutra! Brkljača ima priložnost, Brkljača poda in 2-1 za Aluminij Tompljun. In Aluminij je hitro prišel do novega vodstva, že v 38. minuti. Ponovno, prav neverjetna napaka v celjski ožji obrambi. Ob prvem golu Kidričanov jo je storil Vuklišević, zdaj Nino Kouter, čudovita poteza, potem tudi Marka Brkljače. Poglejte, kako je žogo zapravil Kouter. Spet iz kota Tamar Svetlin. Priložnost in gol, toda offside očitno. Luka Menalo v prepovedanem položaju. Če nema nič. Matko zdaj lepo do Popoviča, tule je Denis Popovič, pa Arons strelja in tudi to gre mimo vrat, oziroma čez gol Lana Jovanovića. Tule je Rolando Arons, Jovanović je med tem žogo že poslal v igro, Brkljača. Pa Gorenak in zdaj Jovan še enkrat, Gorenak, no tole je bil tretji strel.
Roberta Pevnika na današnji tekmi, ki pa je pogosto seveda 1-10. Če se malce pošalim, tule zdaj Brucev strelja, Brucev, vratnica in prečka se je stresla, žoga pa ni šla v mrežo. Odbija Suso, Bobičanec, brani Lan Jovanović. Ključne točke osvojili proti Celjanom. Proti vodilni ekipi lige, ki pa ima očitno težavo. Še en odličen poizkus in spet Lan Jovanović obstreluje Edmilsona. Kandidata za odhod iz igre mislim, da samo dva. Brkljača ali pa Krapuhin. Edmilson, Bobičanec, Bobičanec! Vendarle so Celjani izenačili v 82. minuti. Luka Bobičanec vsega ne more ustaviti, niti Lan Jovanović. Lan Jovanović. Na mesto Stanislava Krapuhina. Torej Maružin, ampak še preden je vstopil, so Celjani izenačili, takole Edmilson. Potem pa levica Luke Bobičanca, granata. Potem pa Karničnik, samo on je tule ostal zadaj, Bobičanec pred ložkom, bajde in Lan Jovanović, pa še priložno, še enkrat Jovanović samo kot. Damir Krznar, 36 celjskih strelov, dva zadetka, ampak to na koncu ni bilo dovolj za zmago. Tudi zaostajali ste, kako ste glede na videno, glede na vse skupaj zadovoljni? Pa i reču vam kako sam se osjećao kad sam ušao u slačionicu. Znači, vikao bi, urlao bi, ali nemam za čim. Jednostavno, ono što boli su dva poklona. Poklonili smo Aluminiju dva gola, čupali se od prve do zadnje minute, dobra energija, puno, puno prigoda, 36 šuteva po golu, fantastičan golman na drugoj strani, nismo ga uspjeli probiti. Znači, bio ljut, bio razočaran, bio jezen maksimalno, ali jednostavno sve je danas bilo na strani što se tiče izvedbe da pobjedimo. Nismo, rekao sam i u slačionici, naravno da taj bod nije dovoljan, definitivno nije dovoljan, ali sa izvedbom ne znam šta bi mi mogli bolje. Še vedno imate 10 točk prednosti, res da tudi stekmo več od Olimpije, ampak čvrsto imate vse v svojih rokah. Zdaj odhajate v Mursko Soboto, vaš nasprotnik pa očitno nekoliko prebuje na Mura. Ok, ono što je putokas, ako ponovimo ovakvu izvedbu, ne rezultat, nego izvedbu, ako ponovimo ovakvu izvedbu, ja se ne bojim za ni jednu utakmicu do kraja. Znači, treba biti pozitivan, treba, sigurno da nas ovo neće poljuljati. Napadački je to, kažem, bilo fantastično, jedino ne smijemo, zaista ne smijemo poklanjati ovakve stvari protivniku, jer teško je nadoknaditi kada primite dva gola, teško je zabiti tri, teško je zabiti četiri. Mi smo i danas trebali zabiti možda i šest, ali nije se to dogodilo. Ok, kažem, izvedba dobra i njih treba ponavljati. Robert Pevnik, 2-2 u Celju, že tretič u tej sezoni ste, bom rekao, zagodli Celjanom. Kako ste danas zadovoljni s to osvojeno točko, vendar ste kar nekaj časa tudi vodili? Ja, dosti časa smo vodili, jaz bi čestito igravci na borbenosti. Na enem pristopu, tako sam rekao, ta šumarska bojevnost i zabili smo dva gola u Celju. Mislim, se je bil cele tudi imel inicijativo, imel posest, da smo še pa mi imeli pr 1-0, pa pr 2-1, smo še imeli situacije, ki bi jih lahko boljše rešili in nam vsaka točka ogromno pomeni, mi se ne predajamo, niti ne gremo iz te vizije. Jaz sem povedal fantim pred tekmo, Celje je izkušena ekipa, zato tudi boljše odreagira, je bolj dinamična, ker ima več tekem v nogih, kot ti moji mladi igravci. Ampak jaz sem ponosen danes na njih, pokazali so, da je lahko in ta borbenost, ta pristop nas mora voditi naprej, ker jaz verjamem, da kvaliteto imamo in to še bomo tudi pokazali v naslednjih tekmih. Tudi v naslednjem krogu vas čaka štajerski velikan, v Kidričevo prihajajo vijoličasti načrti. Ja, na črti Maribor je spomad odličen, dobro igra,
ampak v šumi se mi ne predajamo kot tudi nikjer, tako da pričakujem isto, dinamično, težko tekmo, dosti priložnosti na obeh straneh, verjamem pa, da bomo mi tisti, ki mu pa enega več zabili. Luka Bobičanec, 2-2 v zanimivi predstavi proti Aluminiju, krasen zadetek ste zabili na koncu, postavili končni izid. Čestitke za ta vaš gol. Kako pa ste zadovoljni danes z rezultatom v Celju? Pa z rezultatom sigurno, da ne moremo biti. Z igro smo lahko zadovoljni, ampak take napake, ko smo danes naredili, ne sodijo v boj za naslov prvaka in žal smo se sami danes vzeli 2 pike. Še vedno imate sicer kar 10 točk prednosti, res da Olimpija tekmo manj, še vedno čvrsto, praktično vse v svojih rokah, vaš naslednji nasprotnik pa Mura, s kakšnimi cilji odhajate v Mursko Soboto? Kako ste sami pravili, sami smo odvisni od sebe, moramo iti tekmo po tekmo, biti zagnani 100% in tudi naslednjo tekmo moramo biti na zmago, to je to. Luka, po skoraj 6 mesecih gol, v kakšnem stanju ste zdravstveno? Jaz sem v odličnem stanju, treniram, čakam na priložnost in to je to, drugo pač ne morem. Lan, iskrene čestitke danes za vašo predstavo, tudi celotne ekipe Aluminija. Pomembna točka, verjamem, v boju za obstanek za Aluminij. Kako ste danes zadovoljni tako svojo predstavo kot celotnega moštva? Vsekakor nam pika veliko pomeni, predvsem glede na to, da smo dobili piko proti vodilni ekipi. Mislim, da smo pokazali na terenu nek karakter in da je bila ta točka zaslužena. Ste imeli pa danes kar precej dela, nekaj, kar ste na nek način seveda tudi pričakovali. Ne? Kako ste zadovoljni svojo predstavo? Pa, kar se mojega dela tiče, mislim, da sem naredil vse za ekipo, da smo zdržali to piko, da smo zdržali ta remi in mislim, da je tudi ekipa, kako bi rekel, tudi ekipa je bila pomembna za to, da smo zdržali, ni bilo samo do mene. Zdaj vas čaka že v petek nova preizkušnja doma proti Mariboru. Že večkrat ste zagodli Vijoliča s tem. Kako se zdaj lotiti tega srečanja? Mislim, da se bomo srečanj lotili tako kot proti Celju. Gremo na zmago, gremo maksimalno tekmo, rezultat bo pa pokazal svoje.